Dom iz opere je zares živel. Čeprav se nam tistim, ki potujemo z njim, večkrat zdi kot privid. Za nas je predstava Fantom kot popok vrtnice, ki se je končno odprl in občudujemo njegov cvet. Fantje skupine Čudoviti um so ambasadori in nosijo sporočilo, da se otroci z avtizmom lahko učijo. Predstavo si je zamislil gospod Primož Kerštaj. Scenarij je napisala Tatjana Pinter. Glasbenike so pripravili Primož Kerštaj, Nuša Piber in Neža Koželj. Za kostume je poskrbela gospa Katrca Horvat. Čeprav se je prikazoval kot fantom, se pravi kot privid. Piše se leto 1910. In sprva tudi sam nisem mogel verjeti zgodbam, ki so krožile o dogodkih izpred 30 let. Dokler nisem v rokah držal otipljivih dokazov o njegovem obstoju. Predvsem pisma Kristine Daje, ki so razkrivala njeno strašno usodo. No in takrat nisem dvomil več. Ne. Fantom ni bil nikakršna bajka. Thank you.
Si ga videla? Ja, tako kot zdaj ne gledam vas. No, če je bil fantom, potem pa je moral biti zares grd. Govorila so tako, vse vprek. Fantom se jim je prikazal kot gospod v fraku. Nenadoma se je pojavil pred njimi na hodniku in ga sploh niso utegnila vprašati, odkud se je bil vzel. Lahko bi se pravzaprav reklo, da je iz zidu stopil. Že mesece se v predverju opere ni govorila o drugem kot o fantomu, ki se je kot senca smukal po vsej zgradbi, ki ni nikoli nikogar ogovoril, katerega si tudi nihče nikoli ni upal ogovoriti, in ki je za povrhu v hipu izginil, kakor hitro ga je kdo ogledal, tako, da ga ni bilo niti moč vprašati, kot in kam. Hodil je neslišno, kot se pač za pravega fantoma spodobi. Thank you.
Kristina, jaz... Šibak, zmagovito popustljiv, silovito nežen, skratka neustavljiv in zmagujoč. Bili so to opojni osnovni toni. In če jih je navaden smrtnik, ki glasbo ljubi in tudi čuti, že samo poslušal, je moralo v njem zaigrati na sorodne strune. Bil je to čisti in tihi izvir skladnosti, iz katerega bi verujoči lahko pili s pobožno gotovostjo, da bodo tudi oni deležni milosti glasbe in da bo njihova umetnost nenadoma poplemenitil božanski etik. Preprosto, iz nič je ustvarjal vse. Obrabljeno besedilo in oguljena melodija sta postajala lepa z dihom, ki jo je na krilih strasti odnašal v nebo. To je bil angelski glas.
dosegel svoje. Vedno. Ko se je odločil, da bo Kristina njegova, je zahteval, da poje v glavni vlogi. Glas angela je želel slišati vsak večer. Hotel je, da Carlota, slavna in občudovana diva, prepusti mledo mesto mladi nadarjeni Kristini. Tisti mladi pevki, ki jo je fantom sam učil peti. Zato je Carloti napisal pismo. Če boste nocoj peli, se bojim, da se vam bo med petjem pripetila velika nesreča. Nesreča hujša od smrti. Ta grožnja je bila načečkana z rdečo tinto v kljukasti in nazobčani pisavi. Carlota je bila že uveljavljena pevka, ki so ji pripadale glavne vloge. Ampak Carlota je bila pevka, ki ni imela niti srca, niti duše. Bila je samo glasbilo. Prvovrstno glasbilo, se razume. Nikoli ni zapela napačne note. Z razponom svojega glasu je obvladala tudi najzahtevnejše pasaže neštetih arij. Ampak njej nihče ni mogel reči, gospa, vi pa pojete z dušo? Kristina, nežna mlada pevka, pa je pela z vso svojo dušo in njena duša je bila prelepa. Kadar je ona pela, so angeli jokali. Ampak Carlota se ni zmenila za pismo. Ne. Svaril in grožen se ni bala. Odšla je na oder, zanesla se je nase na svoj glas in potem se je zgodilo. Sredi arije. Ko se je tako ognjevito vdala opojna vdušenja, ko je nič več ni oviralo, ko je plavala na valovih ploskanja oboževalcev, takrat je iz ust, ki so bila ustvarjena za harmonijo, iz tega čudovitega glasbila, ki se še nikoli prej ni izneverilo, iz teh ust, takrat skoči krastača. Evo, odurna, sluzasta, tepenasta, bradavičasta, strupena, kvakajoča krastača. Evo, kako odurno je kvakala. Seveda, tu govorimo o simbolični krastači. Nihče je ni mogel videti, ampak slišali so jo pa vsi prav razločno. Kvak, kvak. Dvorani se je zazdelo naenkrat, da je vsa pošpricana z blatom. Nihče nikoli ni izvedel, kaj se je zgodilo s Carlotinim glasom. Samo ona se je nekega jutra zavedla, kako je brezbrižno vrgla tisto pismo v koš. In res, ker ni odstopila mesta, Kristini jo je doletela nesreča. Nesreča hujša od smrti. Thank you.
Kristina je verjela v glas, ne v fantoma. Zaupala mu je že dolgo, saj jo je učil peti. Mislila je, da jo v življenju in v petju vodi glas angela. Njen oče je namreč pred smrtjo obljubil, da ji bo poslal angela, ki bo pazil na njo. Videti ga ni mogla, ampak pogovarjala se je pa lahko z njim. In skupaj sta pela in tako je v naivnih rokah nosila naokrog svojo čisto mlado dušo in jo nič hudega sluteč prinesla v roke temu moškemu glasu, ki ga je imela za angela. Ko jo je ugrabil, ga ni mogla ne ljubiti, ne sovražiti. Takole piše Kristina v svojih spominih. Moji prsti so naglo strgali njegovo masko. Če tudi bom dočakala 100 let, mi bo vedno odmeval v ušesih njegov nečloveški krik, vzkrik njegove peklenske bolečine in njegove satanske jeze, ko se je razodel v pogledu mojih oči, onemelih od prepadnosti. No! Poglej si me zdaj! Napasi si svoje oči! Nasiti svojo dušo z mojo odurnostjo! No, zdaj poznaš obraz glasu. Med tem prizorom, ko je izlil bes na njo, je jasno spoznala moč njegove strasti. To, da ni segel po njej, ko se mu ni bila sposobna več upirati, je dejalo vedeti, da v tem pošastnežu biva tudi angel glasbe. In bi bil to v celoti, če ga Bog ne bi zgnetel iz gnilobe, temveč bi ga obdaroval z lepoto. Thank you.
Vzbujala samo odpor in zgražanje. Nastopal je po sejmih, kjer so ga razkazovali kot živo truplo. Od sejma do sejma je potoval vso Evropo. Pot ga je nato vodila v Perzijo, od tam naprej v Carigrad, kjer se je izučil za mojstra graditeljstva in arhitekture. Vmes je postoril celo vrsto srhljivih grozodejstev, ki ti očitno ni poznal razlike med dobrim in zlim. Ustalil se je v Parizu, v podzemlju opere, ki jo je pomagal sam graditi. No in tam je ugrabil Kristino. In tam jo je tudi izpustil. Vrnil jo je nazaj njenemu zaročencu. Ampak pel je pa tako, kot dotlej ni pel še nihče. Bil je to angelski glas. Čilo za svojo grdoto uporabil svojo prirojeno spretnost in domišljijo tako, da je ljudi do kraja izkoristil. Ampak kako iztrganega, ukradenega, ugrabljenega ni več potreboval, je to vrnil. Stvari je postavil na svoje mesto in sebe na svoje. Žalostno je, da je moral svoj talent skrivati pred ljudmi ali pa ga uporabljati v zle namene. Čeprav je bil z normalnim obrazom, gotovo eden največjih mojstrov v zgodovini umetnosti. Imel je svetovljansko srce, ampak se je na koncu moral zadovoljiti skrito kletjo. 2, 1, 3, 4.